Wow, koliko je danes bedno vreme. To je Marčelo, moj bratranec v četrtem kolenu. Ker vreme na Marčela zelo vpliva, je danes zares slabe volje. Vsi imamo kdaj slab dan in s tem ni čist nič narobe. Ampak ni nič narobe tudi s tem, da vseen iz dneva poskušamo potegniti vse, kar se da. Namesto ležanja v postelji s TikTokom ali pa Netflixom pred našimi obrazi, sem ekskluzivno samo za vas pripravil 5 aktivnosti, ki vas bojo spravile boljšo voljo in zvišale kvaliteto vašega življenja. Ampak jih ti dejansko delaš, ali boš kar neki nakladu za oglede? Ja, seveda. Brez bullshita. Let's go. Sprehod ali kratek trening. Nobena skrivnost ni, da fizične aktivnosti nemudoma izboljšajo naše razpoloženje, na dolgi rok pa še konkretno zmanjšajo možnosti kroničnega obolenja in podaljšajo naše življenje. Iz osebnih izkušenj je najtežji del, ko moraš vstati pa stopiti čez vrata, ampak še ni bilo dneva, da se po 5 minutah gibanja ne bi začel spraševati, zakaj se nisem mogel spraviti ven že prej. Meditacija. Verjetno najbolj kontroverzna dejavnost od vseh, ampak mi je toliko pomagala na toliko velik različnih področjih. Zares je point meditacije sam v tem, da zapreš oči, se umiriš, odmisliš vse in resetiraš svojo glavo, ki je verjetno povsod razen na svojem mestu. Bonus tip, če imate težave s fokusom in vam misli znova in znova uhajajo drugim, se osredotočite na svoje dihanje. Niti treba tega govoriti. Branje. Podobno kot meditacija, te branje umiri, sprosti, po možnosti pa še izobrazi. Jaz osebno rad berem, kam je dolg čas, ampak nočem iti spet na telefon, računalnik ali pa pred televizor. Also, ne vem, če ste bili v tem obdobju digitalizacije informirani, ampak se dejansko najde knjiga za čisto vsako tematiko na tem svetu. Tako da se ne zgovarjati, da ne morete najti ničesar zanimivega. Pospravljanje. Ne vem, če je to univerzalno, ampak se mi že tokrat zgodil, da v obdobjih slabšega razpoloženja tudi moja soba ni bila čisto v redu. Res je simpel in res ne vzame veliko časa in energije, da se spraviš pospraviti stvari, posesati tla in pobrisati prah s polic. Da o tem, koliko se potem očutiš preurejeno, sploh ne govorim. Dobra alternativa bi bila tudi, da urediš sam bez sebe, razen če si punca in ti make-up vzame čist preveč časa, čeprav so punce brez make-upa. Družabne in druge igre. Kdaj ste nazadnje odprli tisto škatlo in preživeli par kvalitetnih ur s svojimi bližnjimi? Čist underrated dejavnost, sploh v teh časih. Če slučajno nimate nobenega, ki bi se igral z vami, obstaja pa tudi kar velik zanimivih solo aktivnosti. Lahko greste pisati dnevnik, kaj lepega narisati, sestavljati puzzle ali pa meni osebno najljubše Lego kocke. Lego kocke so za otroke. Torej, katero aktivnost bo naš Marčelo izbral danes? Mislim, da rajš ne bom naredil ni česa in se bom še naprej počutil depresivno.